Geslo Levice se glasi: prihodnost za vse, ne le za peščico. Za svojo boljšo so poskrbeli z novimi prostori pisarne, ki bodo služili za deljenje informacij o programu in delu Levice, stikom prebivalstva s kandidati in poslanci ter srečevanju članstva lokalnega odbora. Kot kandidatka na bližajočih se volitvah je svoja stališča predstavila Ksenija Lorber. Socialna družba, prihodnost za vse, ne samo za peščico, zdravstvo, šolstvo, ki bo javno, možnosti, ki bodo za vse ljudi enake. Mi smo otroci zemlje in zemlja je naš edini dom. Zato, za ta dom je treba poskrbeti. Nove prostore so dali v uporabo tudi novomeškim kvačkaricam, ki so se jim zahvalile s kvačkano rdečo zvezdo.